Aleksander, hvala. Imam kar malo treme pred tako množico. Običajno in ob nekem drugem času in najbrž na nekem drugem kraju bi vas pozdravil, dragi gospodje in gospodiči, drage gospe in gospodiče, tokrat tega ne bom rekel. Ne tukaj in zdaj. Rekel bom, dragi prijatelji. Nisem dober govornik, retorik, kot sta to moja dva televizijska kolega Aleksander in Boris, ampak bom vendarle skušal nekaj povedati. In vi, dobri ljudje, mi ne boste zamerili kakšnega govorniškega zatika ali pogleda v ta list papirja, kjer imam napisano nekaj misli ali citatov. Zatorej, dragi prijatelji, radostno vas je videti. Prižište od blizu in daleč. Predvsem v velikem številu. Ni nas malo. Ni nas malo. Vsekakor nas je več, kot bi si to želeli nekateri zoperniki. Tisti zoperniki, ki želijo uničiti in izbrisati iz slovenskega medijskega prostora Nova24TV in revijo Demokracija. In ta isti zoperniki želijo utišati tudi vas, ki nas podpirate. Ampak glede na to, koliko vas je prišlo, vam povem, da se bodo ti zoperniki polomili zobe in ne bo zdravnika, ne zobozdravnika na tem svetu, ki bi lahko popravil čeljust. Dragi prijatelji, nad Slovenijo, nad mojo, vašo in našo domovino se že dolgo zbirajo temni in nevihtni oblaki. Ne samo, da nas želijo nekakšni prvorazredni, visoko leteči elitni paraziti prikrajšati za naša sredstva za preživljanje. Napadajo nas, ker ne kimamo in ker ne sprejemamo njihove, bom rekel, nekakšne postmodernistične in transhumanistične vrednote. Kakšne so te vrednote, smo videli v zadevi Fotopub. Celo več. Odrekajo nam našo lastno narodno identiteto. Po tej slovenski zemlji še vedno hodi oseba, kateri samostojna slovenska država ni bila nikoli intimna opcija. Ta človek je tudi rekel, da si Slovenci ne zaslužimo svoje države, ker sploh nismo narod. Sploh ne vem, kako bi to komentiral. Poglejte to čudovito dolino, Poljansko dolino. Tukaj, čez te hribčke, je še ena dolina. Po tej dolini so nekoč v davnih časih odhajali naši pradedje in prababice proti severu, malo bolj proti severu, proti visokim Alpam, kjer so kalili in kovali najboljše jeklo v takratnem rimskem cesarstvu. In oni pravijo zdaj, da nismo od nikoder, da smo kar od nekje prišli. Motijo se. Ta dejstva danes odkriva majhna skupina ljudi, ki se vsako leto srečuje v še eni prekrasni slovenski dolini, Soški dolini. Odkrivajo, kje smo in odkot smo. Po drugi strani pa nekateri ljudje, ki se kitijo z naslovi, akademiki, profesori in doktori, to zanikajo. Zanikajo našo lastno identiteto. In ko smo mi v tem pisali,
predvsem lani v posebni rubriki revije Demokracija. Slovenci in slovenstvo so nas napadali, so nam grozili in nas hoteli utišati. Ne samo zaradi tega, tudi zaradi marsičesa drugega še. Pravi vam, da je zvok molka, zvok tišine tisto, kamor se ne smemo zareči. Povedati moramo, kar si mislimo, izraziti moramo svoje mnenje, ne da bi se bali. Tudi prek medijev, kot so Nova 24TV in revija Demokracija. Svoboda govora ni ogrožena samo v Sloveniji. Svoboda je danes ogrožena po celi Evropi. Predvsem v njenem zahodnem delu. V tistih državah, ki so nam bili nekoč ideal za demokracijo in svobodo. Pred včerajšnjim, se pravi ta četrtek, so mi pisali prijatelji iz Francije, kolegi, novinarji. Povedali so, kako tamkajšnji predsednik in njegov otrok preganjajo drugače misleče. Napisali so, bom kar prebral. Kar umre pod temi ponavljajočimi se udarci, to je svoboda izražanja. In če danes ne boste ukrepali vi in vsi tisti, ki se zavedate, da jo je treba nujno braniti, bo neizprosno izginila. Hvala, Boris. Niste navajen, veš? Ampak jaz spravim spet takole. Dokler bo eden izmed nas pokončno stal, bomo stali vsi. In vedno bo nekdo pokončno stal. Vedno so se v zgodovini našli ljudje, ki so preganjali svobodo govora, ki so preganjali drugače misleče. Samo vedno znova so se v zgodovini našli tudi ljudje, ki so branili svobodo govora. In tudi zaradi teh ljudi smo danes tukaj. Tudi zaradi teh ljudi smo danes tukaj, da upravičimo njihovo zaupanje, da upravičimo pričakovanja naših prednikov, da vzamemo, da ohranimo, da obranimo svobodo govora in jo izročimo naprej. Nisem povsem prepričan, da bo moja, vaša, naša generacija užila sledove tega boja. Ker kot zdaj kaže, bo ta boj ne samo za svobodo govora, ampak tudi za ekonomsko in osebno svobodo še dolg. A bomo vsaj ponosni na to, da se nismo brezvoljno uklonili in začeli živeti po njihovo. Rekel bom njihovo, ker si drugega imena niti ne zaslužijo. Ne bomo prestali na to, da bomo živeli v njihovem sporednem svetu, ki nam ga rišejo. Najbrž je večina izmed vas gledala film Matrica. Tisti, ki se ga spomnite, se boste tudi spomnili prizora, kako je Morfej, filmski junak Neo, ponudil na izbiro dve tabletki. V levi roki je imel tabletko, ki je pomenila življenje v laži, v nevednosti in neki vzporednosti. V desni roki je imel tabletko, ki je pomenila življenje v resničnem svetu, življenje v resnici in pravici. Neo je izbral tabletko v desni roki. Tudi jaz sem jo izbral. Zato me danes procesirajo in obsojajo na sodiščih, preganja me tožilstvo,
zaslišuje me policija, obrekujejo nas v medijih. Enako je z mojim kolegi in sodelavci na Novo 24 TV in Demokracija. Ni dvoma, kaj ste vi izbrali. Zbrali ste pravico in resnico, drugače vas danes, to sem prepričan, ne bi bilo tukaj. Hvala vam. Očitno je, da bo boj za svobodo govora vrhunec naše generacije. In zaradi tega boja bo počasi dobilo smisel vse, kar se nam je zgodilo, kar se nam dogaja in kar se nam bo še zgodilo. Zato je treba pregnati temne in nevihtne oblake. In mogoče, pravi mogoče, smo vse to potrebovali, da smo se sploh prebudili. In en znak, da smo se prebudili, je ta množica, ki jo vidim pred sabo. Hvala vam še enkrat. Tisti, ki upajo, da nas bodo utišali, Novo 24 TV in Revijo Demokracija in vas, ki ste prišli, vam pravim, bodo zelo, zelo razočarani, ker ne bomo utihnili. In potem, ko bo naš boj za svobodo govora končan, se bomo lahko mirno umaknili v senco časa, v zavetre časa. Ampak zavedali se bomo, da smo upravičili zaupanje naših prednikov, tistih prednikov, ki so se pred nami borili za svobodo in za svobodo govora. Našim zanamcem ne bomo predali v hrambo za poznejše rodove, le svobode govora, ne ekonomske svobode, niti osebne svobode, ampak tudi našo kulturo, naš jezik, našo tradicijo in našo vero. Ne vem, kaj nam vam še porečem. Rekel bom samo, dragi prijatelji, Bog vas živi, Bog živi Slovenijo, hvala vam, da ste prišli, hvala vsem, še enkrat, Damjan sem. Hvala vam.